Kristi, da mi povej, zakaj bi se jaz odločila za duhovni tečaj? Rada meditiram, rada berem knjige, tako naprej, ampak zakaj konkretno duhovni tečaj? Jaz dosti, ko govorim, da so duhovni tečaji zelo pomembni in mogoče je to res ful dobro vprašanje, da bi jaz na njega odgovorila, zato ker sem ugotovila, da ljudje včasih res kolebajo, da bi se zavezali nekemu duhovnemu tečaju in jaz mislim, ker je meni to zelo spremenilo življenje, da bi bilo dobro, da danes pregovorim o tem, zakaj recimo jaz mislim, da bi bilo zelo dobro, da bi se vsak odločil za duhovni tečaj, sploh ker se gre za tečaj pri nas. Tukaj sem, kljub temu, da bi jaz rada res najdla 500 razlogov, sem najdla 5 razlogov, katere sem jaz sama opazila, da so meni in seveda drugim ljudem prinesli, če so se odločili obiskovati duhovni tečaj in mislim, da je ful dober, da tole poslušaš, a ne? Prva stvar, ki bi jaz rekla, je, duhovni tečaj ti pomaga, da se umakneš ven od rutine. Ljudje smo prvaki v tem, da znamo se časovno zelo iztirt in potem duši to ni prav iz neke naše manifestacije. A veš, ti, ki recimo imaš, pa imaš obveznosti, pa imaš to, pa imaš uno, doskrat časovno ne opaziš, da dobesedno meseci in leta, res nehecen, se minevajo in da ti res, jaz temu rečem, časovno zabluzimo, ne opaziš, a veš, vedno si govoriš, to so moje sanje, to bom naredila, to za sebe naredil in tako naprej, pa tega ne narediš in ti ne opaziš, da leta minejo. Ali pa ne opaziš leta, ne opaziš, da se ti nek stres nabera, ki bo butroval k temu, da se bo to nekje poznal. In ljudje smo prvaki v tem, da tega časovnega okvirja enostavno ne vidimo. Duhovni tečaji so tisti, ki ti zelo to pripeljajo pred obraz in ti dajo ti vedeti, da je nekje neka težava, dajo ti vedeti, da gre nekaj časovno narobe. A veš, prebudijo te in ti zaradi tega marsikaj prihranijo. Druga stvar bi rekla, da resetirajo ego. Ego je dostikrat, veš, v coni udobja, to je zelo povezano tudi s prvo točko, je v coni udobja in enostavno ni pripravljen na spremembe. A veš, in kadar se to zgodi, ko spremembe ne pridejo, potem duša ima spet svoje mnenje o tem, medtem, ko duhovni tečaji, veš, kaj mi je všeč v odnosu do ega pri duhovnih tečajih? Všeč mi je to, da se duhovni tečaji pa delo na njih ne borijo z egom, ne potegnejo neke velike katane, pa ga probajo razrezati, ampak delajo z egom, probajo razumeti ego, mu pomagajo čez spremembo. A veš, ni brutalno, ni agresivno, ni nasilno, ampak delajo na en tak lep, jaz temu rečemo, oblikujejo ga k glino način, kar je pa seveda najboljša odločitev, da v bistvu ego spremeniš v prijatelja, svojega zaveznika, kar v osnovi je tvoj zaščitnik, ne pa v svojega sovražnika. In to recimo delajo duhovni tečaji. Res zelo lepo znajo pomiriti tudi ego. Pride do regeneracije, obnovitve, napolnijo te tečaji. Recimo ti, ko poslušaš nek duhovni tečaj, recimo imamo ga na spletu, seveda, ok, jaz govorim, ampak še preden ti greš potem dela tečaj. Še preden greš ti v meditacije, ki imaš za doma delati. Že kaj jaz nekaj razlagam in ti jo zaveščaš, to vpliva, to sliši, jaz temu rečem, vsaka tvoja celica in se sprememba že znotri tebe dogaja. Tudi če nadaljavo, tudi če so posnetki, nima veze, veš. Ampak se že transformacija dogaja in že pride do določenih zdravilnih in transformacijskih procesov. Že sam, ko poslušaš, a ne? Naslednja stvar je svetlobna družina, zato smo ji tako dali tudi naziv svetlobna družina, ne? Ko imaš ti tudi še na spletu, a veš mi, ko imam na spletu, pa ljudje samo v klepetu postavljajo vprašanja, vse je vsak pri sebi doma, ampak naša energija ni omejena s prostorom in časom, kar pomeni, da a veš, zelo se čuti ta podpora, pa ko nekdo nekaj vpraša, pa te pride prav, pa čutiš to razumevanje, pa ful se učiš preko vprašanj ali pa zgodb, kdo napiše drugih ljudi, in a ne iste vrane okupljatijo, tukaj najdeš ogromno zavezništva in podpore. Ja, recimo mi, ko imamo tečaje na spletu, tako je vsak pri sebi doma, ampak ta podpora se čuti, ta energija potuje. In to je zelo pomembno, ko začutiš, da imaš to svojo družino, ki ti pomaga pri tvoji rasti. In zadnja stvar bi rekla,
Da, to si pa vsi želijo, ne? Pride hitrejš do manifestacije pozitivnega, torej tist, kar si ti želiš, a veš. Ljudje si ful želijo, da bi se jim to izpolnili, un izpolnili, tako naprej, ampak dosti obstajajo vmes kakšne blokade in duhovni tečaj, ko greš ti čez proces, ko se temu posvetiš, tebe hitrejš pripeljajo do tistega, kar si želiš in to je dejstvo. Res je drugače, recimo, ja, jaz sem zaljubljena v knjige, knjige, lejte, dragi moji, knjige so res, res so super, no, ampak recimo duhovni tečaj, ko te ima nek mentor, a veš, v procesu, pa ko te spremlja, pa ko lahko deliš svoj napredek, pa ko naprej, pride do ne znam, da bojela, ampak res do, tako bom rekla, no, do drugačnega rezultata. Zato bi vsak mu priporočila, da gre čez kak duhovni tečaj. V našem ateljeju jih je kar velika, ne? Pa jaz verjam, da boste Vita pa Mihael za sebe povela, ampak jaz konkretno ti povela, kako ti jaz lahko pomagam, glede na to, da sem ti danes nekako jaz zavibrirala, da tole poslušaš, a ne? Jaz bi ti predlagala, da izbereš enkrat med naših tečajev, ker pri nas je ful fajn, a veš zakaj. Odločili smo se, da bomo spomladi imeli še vedno tečaje na spletu, zaradi tega, ker vmes padejo dopusti, zato ker so pol tvoji posnetki zavedno. To pomeni, ko imamo mi tečaj, pa se vse posname, si lahko kadarkoli še poslušaš to ponovno. Duhovni atelje potvarjanja duše je res, mi imamo poleg res konkretnega znanja, pri nas se sam ne pogovarjamo o stvarih. Ful je fajn, če se pogovarjaš o stvarih. Recimo nek primer iz drugega področja, hrana. A veš, imaš hrano, ki lepo vpliva na brbončice in potem ti prinaša energijo in tako naprej. To je ena stvar. Kaj pa, če ti jaz rečem, lej, to je ta hrana, rabeš te sestavine, to je recept, tok dolg se kuha in tok dolg jo ohlajaš. A ne? No, mi smo tata drug. Ne? Mi na tak način delamo. Torej, mi dajemo prav sestavine, mi dajemo vsem našim udeležencom, dajemo prav korake in procese, kaj ti je zadelati, zato da imaš nekaj konkretnega. Zadnji imamo zelo močen podporni sistem. To pomeni, da ko prijaš k nam na tečaj, dobiš poleg torej tega posnetka, ki sem rekla, za vsako stopnjo dobiš še dodatna, mi jo imenujemo nebeška sramba, kjer so noter meditacije, spisani postopki in skripte in še dodatne videosebine in razlage, ko hočeš znanje obnoviti. In to je tvoje zavedno. Torej, tukaj, ko končaš tečaj, je ta nebeška sramba, ki enkrat pri nas zakupaš tečaj, tvoja zavedna in se ti nalaga v to tvojo nebeško srambo. In imamo res izjemen podporni sistem, in zato te to polovaben se pridružaš, da vidiš, zakaj imamo tog zadovoljnih ljudi že za sabo. Ne? In v tem trenutku bi ti rada povela, kaj dosti, ker rečete, joj, ne vem, kjer tečaj bi zbrala, bi si vzela samo par minut, da ti pri vsakem samo stavk dva povem, da se mogoče lažje odločaš, potem pa greš seveda lahko še ta dolge opise na potovanje duse.sibrat. Torej, jaz začenem tečaje marca in aprila, samo eden je začetku maja, potem pa tečajo z mano ne bo več do oktobra, tako da toplo priporočam, da ne zamudiš, tudi če si torej kje na dopustu, torej kjerko lahko spremljaš in posnetke imaš, če ne moreš biti v živo z nami, a ne? 19.3. začenjam z tečajem jasnovidnosti in angelske terapije, ali za sebe, ali če hočeš biti angelski terapeut. 10 načinov jasnovidnosti se naučiš, branje jasnovidnih kart, prepoznavanje informacij, predvsem je pa poudarek na terapijah. Vse oblike možne angelskih terapij za vsa področja življenja z avtorsko metodo, katero nisi še nikjer druge srečala. Naučiš se regreso terapijo prejšnja življenja, terapija za družinske vzorce, terapije za neodločne ljudi, terapijo za zdravljenje notranjega otroka, karkoli hočeš, vse vrste terapij. Na koncu pa seveda dobiš tudi od mene predane metode, prav z opisi in principi, katere imaš potem kot moj terapeut lahko deliš naprej z drugimi ljudmi in si angelski terapeut po moji metodi, če te potem iz lastne uporabe pokliče, da bi delil tudi z drugimi ljudmi. 23.3. Je tečaj razrešil in seveda dobiš pri nas posod so certifikati, razen pri tem tečaju, kam zdaj povela. Eni so med tednom, eni so pa med vikendom. Jasnovidnost je med vikendom, tale zdaj med tednom. Razreševanje podzavestnih vzorcev prihaja 23.3. Vkolikor čutaš, da nekatere stvari se ti res ne premaknejo naprej, skozi te blokirajo, skozi eno in isto, razumeš, skozi ene in iste blokade, skozi se ti ena in ista stvar dogaja, potem
bi ti rekla, da je tečaj razreševanja podzavestnih vzorcev zate, ker je kombinacija in duhovnega, ampak tudi kombinacija malo psihologije je zraven. Zakaj tvoja podzavest deluje tako, kot deluje? Zakaj se samo sabotiraš? Zakaj se ti nekatere stvari nonstop ponavljajo in kako to razrešiti? Intenziven tečaj prenaša mnogo sprememb. 26.3. tečaj meditacije s certifikatom za tiste, ki ste zaljubljeni v meditacijo in bi jo radi podrobno spoznali. Kundalini meditacija, transcendentalna, kaj je kaj, kaj za kaj. Dotaknemo se največ budističnih principov meditacije, tehnike dihanja, postavitev energije v telesu, umirjanje misli z meditacijo, postavljanje ciljev samozavesti z meditacijo in tudi kako potem voditi meditacijo, kako res ustrezno, profesionalno voditi meditacijo, da imaš uspešen meditacijski center, torej če hočeš biti še učitelj, učiteljica meditacije potem. Le, lahko da te pokliče. 26.3. 27.3. prihaja en tak tečaj za res nekaj sta čarodej in čarodejki po duši. Bela magija, numerologija, učenje numerologije, izdelovanje zaščitnih sklet za dom, komunikacija z živalmi, izdelava preroških orakljev, izdelava egipčanskih zvezd, želja in še, res izjemno je. Akademija kanaliziranja 2.4. je potem naslednji tečaj, to je tečaj za vse, kar želite kanalizirati duhovne energije skozi sebe. Ampak intenziven tečaj, kako deluje možgani med kanaliziranjem, zakaj tako deluje, kakšne so vaje za kanaliziranje, kako lahko kanaliziraš sporočila angelov preko zvokov, preko barv, kateri so posebni angeli, ki jih še ne poznaš, ne? Kako kanalizirano pisati, kako odpirati portale skozi roke, kako inicirati predmete na točno določene energije, kako delati kanalizirana izobraževanja, kako kanalizirano risati na vse zadnje. Ne? Kako to, nisem risarka po profesiji, ampak vem pa, kako aktivirati to energijo. In še, to se prenaša Akademija kanaliziranja. Bom jaz sicer omenila naslednji tečaj Univerze spiritualnih študij, ampak tukaj moram povedati, da za vse one, kar nisem še nikoli pri nas delala na tečaj, se pravzaprav ne prijavila na to. Univerza spiritualnih študij je inicijatorski, aktivatorski tečaj za vse, kar so pri nas naredili nek napreden tečaj, kot je jasnovidnost Akademija kanaliziranja, zaradi tega, ker ima zelo napredna znanja, zelo zahtevna znanja in ni primeren za začetnike. Vsi oni, ki čute, da imate za sabo mogoče že 10-20 letno duhovno znanje in res poznate že globoke DNK principe, svetlobne inicijacije in tako naprej, mi lahko individualno pišete mail na dogodke afna@dusse.si, pa pogledamo, pa napišete, kaj vse ste že dali v duhovni znanji čez, pa greste mogoče lahko na univerzo, ampak to je predvsem klic za tiste, ki ste enega izmed teh tečajev pri nas že naredili, tako da lepo po vrsti. Zelena magija 9.4. energijska čiščenja prostorov, obredne plošče, 56 obredov za različna področja življenja, lunini koledari, kako delati obrede na točno določene cikle lune, morske deklice, zmaji, samorogi, tudi to je noter, to je vse tečaj zelene magije in prerokovanje iz preroških kart zelene magije. Nora stvar. 9.4. In potem 11.5. imamo pa še tečaj angelske komunikacije z mano, telepatija, posebne simbolne meditacije, kjer ti angeli puščajo noter sporočila, ustvarjanje angelske hiše, tvojega prostora doma, da postane dobesedno angelski dom, kako delati maksimalno učinkovito zaščito z angeli in kako maksimalno dober manifestirati z angeli. To je pa tečaj angelske komunikacije. Tako zdaj sem ti jih naštela in karkoli izmed tega te pokliče, te toplo vabim, da si pogledaš na potovanjedusse.si in če si že pripravljena, te vabim, da sem tvoja mentorca. Zraven v tej shrambi sem pozabila prej povedati, imaš tudi noter moje mentorstvo, torej vedno me lahko karkoli vprašaš, karkoli ti jasem pridem in odgovorim. Tako da res vso podporo imaš tukaj na voljo, zdaj pa odločito na tebi. In če se vidva, se te bom zelo veselila. Do takrat pa seveda lepo se imej in čau.